Za marsikoga je ena najbolj stresnih stvari nakup ali pa prodaja avta. Vem, marsikomu se to zdi smešno, ampak tudi jaz recimo ne znam unih vijakov na raketah šraufat, tako kakor naseni inženiri, ki bi se mi režali, da to je pa čisto enostavno. No, saj tudi avto ne znam prodajati, kot sta hudi profi, ja, ne? In ravno zato sem se z velikim zanimanjem lotil tega prispevka, ker bomo tudi mi morali prodati naš ID4 in ker se je v Sloveniji pojavila alternativa vsem dosedanjim načinom nakupa ali pa prodaje vozila. In to je spletna dražba. Dober avto je nov, drugačen, svež portal, kater se fokusira na preverjena vozila, na preverjene trgovce, istočasno pa nudi podporo uporabnikom pri prodaji in nakupu vozil. Ali govorimo o dražbah, ali govorimo o klasični prodaji. Poleg same prodaje nudi pa tudi možnost za izračun in predodobritev financiranja, katerega si uporabnik sam lahko prilagodi svojim željam in zmožnostim. Bistvena razlika med klasičnimi načini in dražbami je, da se da ponudba za nakup oziroma dobiš ponudbo za prodajo preko spleta. Na ta način se da izogneš stiku z fizičnim človekom, kar za veliko ljudi predstavlja velik stres. Izogneš se dilemi, ali si postavil prenizko ali previsoko ceno, saj trg sam določi ceno in ti online spremljaš, kaj se dogaja z ceno vozila. Vedno lahko vmes odstopiš ali dvigneš ali karkoli želiš, lahko narediš, ne? Zdaj, ali nam starejšim to všeč ali ne, je bolj kot ne vseeno. Svet gre v to smer in se moramo prilagoditi. Zdaj, vedno je vprašanje samo, ali si malo pred časom ali si za časom, ampak tja gremo. Najbolj me je skrbelo, da ne vem, kaj kupujem ali prodajam. V obe smeri gre do dražbe. Pa vidim, da obstaja rešitev tudi za to. Sploh, če ne vem, koliko je moj avto dejansko vreden. Dejansko stranko se pogovorimo glede na stanje vozila, po pregledu se pogovorimo, kakšna je bila primerna tržna cena, oziroma kakšna cena bi bila za njega še sprejemljiva, da vozilo proda. Potem vozilo umestimo v dražbo, ukolikor je ta cena dosežena ali presežena, je stranka primorana avto prodati, ukolikor pa ni dosežena, se pa lahko stranka naknadno odloči, ali bo vozilo prodala ali ne. Vozilo pa gledamo optično, tehnično, kar se da videti, priklopimo na tester, zmerimo debelino laka, da so ugotavljali, ali so bile predhodne poškodbe na vozilu, pregledamo podvozje, pregledamo tudi baterijo v primeru, da je to električno vozilo in potem stranki transparentno predstavimo stanje vozila, kar je pa v bistvu tudi zelo pomembno na drugi strani za kupca, ker tudi kupec dejansko dobi popolno poročilo o vozilu, tako da tudi če preko spletne dražbe kot fizična oseba kupuje vozilo, nima nobenih zadržkov, ker je vozilo strokovno pregledano. Pogledamo, se pravi, vizualno avto, se pravi vse poškodbe, ki jih tudi označimo s puščicami, se pravi in tudi zapišemo v report, tako da vsaka stranka, ki kupuje, to transparentno vidi, zmerimo debelino gum, starost gum, pregledamo, kako so bili upravljeni servisi, kdaj je zadnji servis, kdaj je naslednji, v kakšnem stanju so zavore, kdaj bo potrebna menjava mogoče zavornih komponent. Za stranko je to dobro zaradi tega, ker smatramo, da tak strokovni pregled vozila je verjetno na višji kvalitetni ravni, kot si lahko ena stranka, ki ni strokovno usposobljena pogleda vozilo, in zagotavljamo po drugi strani tudi kupcu, ki kupuje vozilo, popolno transparentnost in zanesljivost pri nakupu. Se pravi, če je vozilo v dobrem stanju, včasih se za rabljen avto splača dati kaj še evra več, ker nimaš potem nobenih stroškov, ko ga enkrat kupiš, oziroma manjše, kot recimo, če nek avto v bistvu je nizka cena, pa ima veliko stvari, ki jih je potrebno zamenjati, v ta vložek včasih večji, kot če kupiš avto, ki je v dobrem stanju. Razlika je v tem, da so bile dražbe včasih samo za podjetja, zdaj pa so tudi za fizične osebe. Zdaj, klej, vidim, da piše, dražba se začne čez toliko in toliko časa, ne? Ja. To pomeni, da do takrat jaz ne vem, če sem dobil vozilo ali ne. Ne, ti lahko že vmes bidaš, lahko že dajaš ponudbe in se dejansko tudi že vmes se vidi, kaj kdo drug daje. In tako naprej, kar pomeni, ni potrebno, da si ti stalno prisoten zraven računalnika, ki drži, ampak je bistveno samo, da daš, do katerega zneska si pripravljen iti. Ta znesek ni viden nobenemu drugemu razen tebi. Kar pomeni, ni to, če rečeš, jaz sem pripravljen dati 17 jurjev, potem bojo vsi samo okoli tega. Tako kot si rekel, ti določiš maksimum, do tam gre, potem pa ugotovimo, da pač smo šli predaleč, ne? Kar pomeni, da seveda, če nihče ne da niti 16,5, pa je 16,5 cena, katera je zmagovalna, ti plačaš 16,5, ne 17. Mogoče še ena malenkost, tudi za ta vozila je možen leasing, tako da evo, tudi laiki smo dobili enostavno in moderno rešitev, da bo za nas vse skupaj čim manj stresno.